Smo pripravljeni na nov video s Tamo. Tamo, kako se počutite, kaj? Dobro. Dobro, zdaj boste 94, počasi, ne? Da, da, kmalim bo to. Te leta se obračajo tako hitro, da sploh ne morem več šteti počasi. Prehitro. No, danes bomo igrali eno tako igro, ki se reče sem, nisem. Da. Torej, mi bomo dobili vprašanja. Vprašanja nam je zastavila že naprej publika in moja asistentka jih je malo filtrirala, da ne bo kakšno neprimerno vmes. Mi pa odgovarjamo tako, da pokažemo, če smo ali nismo. Čisto tako, tukaj imate vaš loparček, ki sem ga jaz zelo slabo zlepo skupaj. Ful lepo sprintal, zelo slabo zlepo. Tako da, to je to. Ko dobimo vprašanje, samo povemo, če smo ali nismo. Da. To je to. Bo dovolj lahko, ne? Drži. Ni tako težko kot lani, ko ste mogli odgovarjati na stvari. Tamo je bilo že malo strah, lani en par stvari ni govorila pravilno in potem je bilo kar, pa to sem znala. Ja, pa mora biti Jugoslavija. V trenutni državi Jugoslaviji? Tako da leto se neko gremo nekaj lažjega, da bo za vse lepo. No, dobro, začnimo kar s prvim vprašanjem, samo da gre avto mimo. Ali ste si kdaj predlagala drug drugemu zmenek po svoji presoji? Nisem. Ne, ne, jaz tudi tam in ne. O, obratno, obratno, rdeče morate pokazati kameri. Tako. Aha. Nismo, nismo, ne, ne, ne. Nobene punce ne poznate, ki bi bila primerna zame, ali jaz nisem primeren? Ja, poznam punco. Meni pa nobene niste predlagali, ali kako? Kaj znam, malo smo bili delač, da se nismo... A, ja, ja, razdalje, razdalje, to je, razumem, dobro. Sta se kdaj s kom zelo hudo skregala? Hudo skregala? To bi žiha rekla, da z nikomer. Nikomer? Ne. Niste? Ja, bi rekla, vasi. S vseh ljudi se razumem, z družino se razumem. No, jaz sem se, tako da, ampak z nobenim tu prisotnim, tako da. Kaj pravimo? Ja. Sploh ne rabite obračati, vi ste vedno na nisem. Sta bila kdaj v McDonald'su? V restauraciji pa tudi eno parkrat. Ampak v restauraciji McDonald's, to pa... Drug, to da, pa ne. Z hitro hrano, z burgeri. Ne, ne. Ne? Ne, ne. No, jaz sem, priznam. Dajmo, kakšno je tudi tam, o moj bog, kakšno vprašanje za to. Sta kdaj kuhala šnops? Ja. Sta kdaj kuhala šnops? Šnops smo kuhali doma. Zdaj pa morate obrniti, ne? Ja. In to sem z možem pomagala, zmeraj smo mogli biti dva, da smo kuhali. In vnuki smo tudi mogli pomagati in potem malo poskusiti in tako da, dalje. Da, da. Ja, ja, da smo se naučili družinskih tradicij. Da. Zdaj pa še cirko nas moti. Turn se je na vrhu malo zvil, ali ne? Zvil, ja, si pravijo, da bo treba popraviti. Je strela udarila notri ali kar tako? Niti ne znam, če je. Aha. Stara stvar je. A, ja, ja. Ni lepo tako reči, da so stvari stare tam, to se ne spodobi. Sta že kdaj štopala? Štopala? Ja, skoraj bi rekla, da nisem. Niste še štopala nikoli? Ko sem bila mlada, ni bilo avtomobilov, nisem imela kaj štopati. Pa traktor je ali nekaj, nič. Kočije, nič, prav nič niste štopala. Ni. Ne. Sta kdaj držala orožje v rokah? Ja, ja bi rekla, da nikdar. Nismo imeli lovca pri hiši. Dobro, sej ste bila med vojno že živa. Tudi... Znam, samo sem bila še dete, bi rekla. Vam niso pustili malo puške? Niti me ni to nekaj mikalo, ali veseli. No, jaz sem, brez skrbi, vsi smo preživeli, vse je bilo v redu. Kaj prenisko? Ja, malo, malo dvigni, tako da se vidi. Tako. Sta že kdaj prespala nedeljsko mašo? Nedeljsko mašo? Ste kdaj prespala? Recimo, tam dva leta nazaj skoraj nekde. Samo zdaj pa sem stara, pa ne morem. Aha, zdaj na stara leta, kdaj se zgodi? Zdaj recimo tu celo zimo. Nisem. Tudi, kaj jaz znam, nekako ne morem toliko cajta zdržati. In stati je dolgo treba. Ja, ja. No, potem pokažte. Ne, ne, obratno tam. Ne goljufat. No, jaz pa nisem nikoli. Tako da, malo bi se lahko zgledovali po svojem vnuku, kako je pobožen in kako pridno hodi k maši. Sta kdaj gledala mime? Ste kdaj gledala te... Kako opisati mime, dejansko? Ne znam, kaj je to. To so take kratke smešnice na internetu, ponovadi slika s kakšnim napisom zraven. Da rekel, na televiziji kakve stvari take, male sem gledala. Ampak internetnih mimov pa ne toliko. Ne. Ne? Ne. Jaz pa sem, nekaj malega sem jih celo naredil, tu pa tam. Smo se malo pohecali, kdaj vam potem kaj pokazal. Ste kdaj bežala pred policijo? To nikdar.
Šofer nisem bila, da bi... Policija beži pred nami, ok? Ne mi pred policijo. Kaj nam bo? Ajde, prijte, če se upate. Sta kdaj okopavala solato? O, stokrat. Ta teden, verjetno. Pokažite. To pa sem tudi jaz. Moram priznati, tudi jaz sem okopal solato. Jaz sploh rada okapam. In ni mi to težko, ne. Bi rekla, to je en tak vaš hobi, ali... Nekaj, hobljmo te nuja. To treba je okopati. Je treba, ja. Sama se ne bo okopala solato. Čeprav s temi genetsko spremenjenimi organizmi, mogoče počasi se bo začela sama okopavati. Pustimo se presenetiti, ne. Ste kdaj poskusila cigarete? Ne. Niste nikoli? Nisem. Jaz niti. Stvar je bilo, v temo moram obrniti, ki sem še kot dete hodila s bratom na njivo, če lahko povedam. Na pašo smo hodili s kravah, pa so si pastiri zvijali. To je bilo leskovo liste, cajtinge pa pušili. Pa sem ga doma zatožila. Ja, zašpecala ste ga. Potem sem pa drugi dan šla spet na pašo z njemu, pa še sosedovi fanti. So mi pa zvili ono debelo cigareto, pa sem mogla v zobi iditi, da se rekli, zdaj pa povede dom. Ja, samo potem ste poskusila, čakajte malo. Kaj? Pol ste poskusila, ne? Onda moram obrniti. Ja, morate obrniti, čakajte. Lihkar ste priznala. Nisem, razen takrat, ko sem enkrat. Pa vam je bilo všeč ali niste bi navadili? Aj, ja, kašljala sem. Ja? To se morate navaditi, veš, niste navajeni. Ne znam, nisem imela nikdar vule do njih. Ne? A se boljše na stara leta, pa zdaj ne začeti, to pa res je. Je škoda darja. Prekrasno je. Pa zdaj so cigareti dragi. Pa to, ja. Sta kdaj letela z letalom? Ne. Letela? Niste nikoli? Nikdar. Bi šla enkrat probat ali? Ne bi, ne mer zdaj, moram bi bila mlada, kada je šla zdaj, pa ne bi. Ne? Ne, kaj moram obrniti. Ja, no, jaz pa sem. Sploh mi to, če pomislim, da bi bila i kolike nesreče. A ne, več je nesreče z avtom kot z letalom. Da. Se je bolj varno letala, tako da. Samo tam pri letali so vse ponavadi mrtvi. Ja, tam je. Pri avtu ponavadi kakšen, pri letalu je redko kdaj, pol ja, pol ne, tam je ali vsi ali nič ponavadi, tako da, ja, to je res. Malo ste pesimistična, ali kako? Ma tudi. Sta kdaj pekla šmoren? Stokrat. Jaz tudi. Kaj moram obrniti? Pokažte, ne? To smo sploh, kot so bila decami pri hiši, smo dosto delali. Ja. Za večerjo šmoren, malo mleka, kave. Kaj imate rajši, šmoren ali palačinke? Kaj znam, šmoren se hitri naredil. Ja, je malo manj dela. Se vrže notri, pa je na hitro. Meni je najboljši z rozinami, pa malo ruma notri. Da. Priporočam. A ruma notri? Malo. Se date tudi vi, ne? Mi smo, deca, ne marmolade so sedeli noter. Ja, pol, ampak v testo pa malo ruma, ne? Ne. Ne? Ja, ne znam, nismo, no. Bom enkrat vam nadil jaz z rumom, boste poskusila. In ko smo že pri rumu, sta se kdaj napila alkohola? Tudi nikdo. Ne, to pa nikoli, ne. To se pri nas doma ne dogaja, prav? To je, kaj jaz znam, niti me ne vleče ta alkohol. Dobro. Ja ga zdaj... Kozarec pijete, ne? Sploh ne... Pijem samega. Ne? To se eno četrtino vina, tri vodi dedem. Aha. In navadne vodi, ne radenske. Dobro, samo če tega spijete 10 kozarcev, potem bo tudi neki, ne? Samo dele. Sta kdaj metala kamenje v Nemce? V Nemce? Nisem se upala. Ampak ste malo me želela, ali kako? Smo jih med vojsko imeli na dvorišče, pred hišo. Kuhali so se na kotle, na avtih, ja. Nismo imeli radi, samo... Boljše ne metati kamne, ker zna, kaj prileteta zaj, ne? Ja, skrili smo se, da nas niso videli. Dobro. Ampak želja je pa bila, naj samo omenimo. Želja je bila. No, mora bi tudi. Sta se kdaj zaljubila v partizana oziroma partizanko? Sem bila še mlada tako. Recimo tam... 4, 3, 40 leta, sem bila stara 15 let.
Jaz sem malo zamudil to obdobje, ampak čakajte, sej stari ate je bil v partizanih. Da, da. Ja, pol ste se, ne? Upokojenega partizana, ampak... Onda je bilo upokojen. Ja, to je bilo že malo mimo partizanske leta, ampak ja. Potem možete pokazati sem, čakajte malo. A to? No, ajde. Ja, to šteje. Ste se kdaj zlagala o svoji starosti? O starosti? To skoro bi rekla, da ne. Ne? Ne. Jaz tudi ne vem, če sem se kdaj v resnici. Onda moram tak navoditi, ne? No, jaz po moje sem se kdaj, ampak ne spomnim se kdaj, ma kdaj da, sem se sigurno. Da, da, da. Ja. Če ne drugo, vsake toliko mi kdo reče, ti koliko si star? Ja, ugibaj. 24. Ja. Tako da, ja, če ne drugo, v take primerih sem se malo zlagal, priznam. Vseh božjih zapovedi se držite. Ne lažete, ne pijete, kamnje ne mečete v Nemce. Sta kdaj povedala skrivnost, ki sta obljubila, da je ne bosta? Skrivnost, ja, to bi pa znalo biti. Ne merka, da smo bile punce, ne, kako skrivnost. Ne bom povedal pri prvi priliki se. A taka ste bila, kaj? Tama, tama. Ampak po moje, ja, tudi meni kdaj kakšna zbežala. Sta bila kdaj na zmenku na slepo? Ja, tam pri 20 letih, moram biti reči. Ja, ste bila? Kako pa je to zgledalo, kje ste... Čuj, to je bilo bolj drugače, kot je danes, ne. Mm. Nismo bili v službi, nismo bili v šuli, doma smo bili, starši so nas držali. Mm. Nisi smo večer, nekam niti. Mm. Kako pa s tem ste, kako je prišlo do tega zmenka, kdo ga je organiziral, kdo ga je predlagal? To smo bili hvasi dost, fantov pa punc. Mm. Organizirali so več. A, tako, okej, okay, okej. Okay. No, jaz še nisem nikoli, moram priznati, tako da tukaj... Ne obrača tamo, vi kar priznajte. Ne morem. Sem jaz bolj konzervativen od tame v nekaterih pogledih. Sta se kdaj zlagala, da sta samska oziroma poročena? To, da bi se zlagala, niti nisem, no. Po moje tudi jaz nisem, ne. Mislim, da ne. Moram obrniti. Ja, obrniti. To, kaj ja znam, kaj ću to... lagat. Nisem imela niti take prilike. Pa da bi kdaj vas kakšno osvajal, pa bi rekla, a sem poročena. To niti. Niti ne? Ni bilo to. Ni bilo? Ne. No, tamo kar gre na zmenke, očitno, ko jo povabijo. Sta se kdaj zaljubila na prvi pogled? Na prvi pogled? Na prvi pogled. Kaj sem, matvunih, a najstnih letih. Ja, takrat? Pa takrat sem se tudi jaz mogoče, ja, no. Jaz sem potem. Smo romantični, s tamo. Sta se kdaj zlagala s svojim staršem? Ta, tisto je bilo pa kar včasih. Kar aktualno. Zadnje leta malo manj, ampak... To so bile kakve take male stvari, neki. Ja, ja. Da. Nisem smelja starši znati. Ja, ja, ne, nisem kadila s postieri. Sta kdaj izvedla kakšno potegavščino ali prank? Ste kdaj koga malo tako prinesla okoli, ga malo pohecala? Kaj ti jaz znam, še v otroških letih. Zdaj pa več nič, zdaj pa ste se zresnila. Kako? Kaj jaz znam, zdaj res ne. Ne? Ne. Ampak v otroških letih pa ste kakšno? Tudi jaz. To nas je bilo dost, deci tam na kupe, pri vsake je bilo 5, 7. To nas je bilo hitro na kup. In pol ste hitro malo drug drugega tako pri okoli. No, jaz pa nisem nikoli. Da. Tako da nič, to so bila vaša vprašanja za me in za tamo. Upam, da smo odgovorili primerno na vsa. So vam bila všeč vprašanja? Pa nisem bila težka, no. Nisem bila težka? Ja, ena ste bila kar malo nesigurna, ne? Da, mora ste rekla, sem in kazala nisem. Je, kar malo tako, ampak dobro. Premor za oglas. Do konca avgusta so spet na voljo majčke Tama Gang. Tako da, če bi imeli majčko za tamo, zdaj lahko si jo tudi vi sami kupite. To majico lahko dobite do konca avgusta. Omejena serija, tako da pohitite. Se vidimo še kje drugo leto, ne? Drugo leto boste že 95. Če bom še živel. A, kakšen če, dejte. Vse nas boste preživeli na koncu. No, lepo hvala, ste bi z nami. Še malo počakali. Tako da nič, lepo hvala, ste bi z nami in se vidimo naslednjič. Čau, čau. Dio.